Dobrodošli nazaj v oddaji Ta teden z Juretom Godlerjem. To je rubrika Vizavi, z menoj pa nocoj šahovska belemojstrica Laura Vnuk. Dobrodošla. Čuja. Hvala, da si se odvala našem vabilu, našo temno klet. So ti všeč temni prostori? Ja, se sem hotla z veseljem, ampak nisem vedela, da me boste spravili sem in zdaj me je malo strah. Tako da spustila sem vsa pričakovanja in bomo videli, ne, kako bo šlo. In izgubila upanje ter vstopila v Dantejevo. Državna prvakinja, svetovna mladinska prvakinja v kategoriji do 16 let, svetovna prvakinja v kategoriji do 18 let, mednarodna mojstrica. Kaj še ostane? Kaj je naslednji korak, ki te žene zjutraj, ko se zbudiš? To bi rada še bila. Uf, teh korakov v šahu je še ogromno. Sama imam ogromno ciljev. Trenutno sem v top 100 ženskem šahu in bi rada prišla v top 20. Tudi tja mi manjka še nekaj rejtniških točk. Pol je pa seveda naziv moški velemojster, ne? Oziroma absolutni velemojster, mi temu v šahu rečemo. Ker v šahu imamo ločene nazive in jaz sem bila prva, ki sem prestopila prag v Sloveniji na ta moški naziv. In mi ostane sam še en najvišji šahovski naziv in to je zdaj tisto, kar me žene, ko se zbudim zjutraj. Ti imaš zdaj koliko točk? 3000? Zdaj, Magnus Carlsen ima sam 2830. Ja, samo on je materček. Ja, ti si... tako, jaz sem čist profi proti njemu. O tem govorim. Sam računalniški program ima 3000, tako da, kot vemo, računalniki so ful močnejši od nas. Jaz sem bila, oziroma sem približno na nivoju rejtinga 2400, 2500 pa je nivo moškega velemojstra, oziroma tega absolutnega velemojstra. 2500. Tako je, sem še 100 pik. Mal več, ampak počas bo šlo. Ko igraš šah, to je zdaj me interno zanima, tudi sam sem včas igral šah, a si kdaj vizualiziraš figure, oziroma personificiraš? Da si predstavljaš, to je pa nekdo, ki ga poznaš, pa ga potem zbiješ. Ne, zato ker so me vedno učili, ti ne igraš proti nasprotniku, ampak igraš proti figuram. In po moje tudi tvoja koncentracija si ne sme dovoliti tega, da imaš ti neko vandeto proti človeku, ker šah je res psihološka igra in lahko že vpliva, recimo, če ti prideš pa rečeš, joj, ta je pa strah in trepet, si psihološko že zgubil. In tak je bil, recimo, Garry Kasparov, ki se je usedel pred šahovnico in ti si že psihološko pred njemu. To je bilo konc. On je imel tako persono. Si igrala z njim? Ne. Sem pa slišala ogromno zgodb, ki so govorile na to temo in sem vesela, da nisem igrala z njim. Agresiven zna biti, ne? Ja. V nastopu svojemu. Svoji samozavesti. Ko pride pred tavo in se postavi in to je to. Daš uro dol, tako kot on, ker to se mi zdi onda vedno uro dol, to je znak, zdaj smo pa tepli. Ja, zdaj so naredili pravila, da na tekmovanjih celo ne smemo več imeti ur, ker to lahko šteje kot goljufija. Ker vibrirajo lahko. Lahko si jih naštimaš, da imaš kake force tam noter, da ti govorijo, to je pa kritičen moment. Tako da, ne, sem včasih, ko sem še, ko je bilo še pravilo, ja, ko si čist po stresom daš uro dol in rečeš, zdaj se pa nehamo hecati. Zdaj se pa nehamo hecati. Pred kratkim je bila neka eskapada z nekimi analnimi kroglicami, ki so obtožili enega, kako mu je že bilo ime? Hans Niemann. Hans Niemann, ga je Carlsen obtožil, da ima v sebi spolne pripomočke, ki vibrirajo in preko katerih iz publike nekdo upravlja in mu daje namige. Kako se je ta saga končala? Ti poznaš oba? Poznam oba. Bi pripisala on mu, da je res to imel v sebi? Ne. No. No, ne vem. Mogoče, ja, ne. Poznam ga tako dobro, da vem, da je šah res nekaj, kar je njegovo življenje in se je nasplošno zgledoval vedno in se zgleduje po Fischerju. Po Fischerju pa vemo, da je postal v enem momentu zelo paranoičen, je delal stvari po svoje, tako da mogoče on hoče imeti to podobno persono nekega dramatičnega igralca. Ne, v bistvu Carlsen tudi ni obtožil, da ima analne kroglice, on je samo obtožil Hansa, da je nekako goljofal. To je lahko, da je imel čevlo, kaj mogoče je imel nekoga zraven sekundanta, ki se je sam tako postavil, pa je že vedel, kaj zdaj mora narediti. To se da vse narediti, take goljufije so že obstajale na šahovskih olimpijadah. Dobro. In
Ja, kaj se je končalo? Končalo se je tako, da so prišli na koncu do pogoditve, oziroma do neke skupne točke in je Hans dobil 1 milijon evrov od Magnusa in Šahovske federacije, chess.com. Tako da niso si upali z tožbo. Hans je izdal, Hans je tožil chess.com, Magnusa in še mislim, da Nakamuro. In dobil? Ne, niso šli v tožbo, so se zmenili, tako je. Kakšno je pa tvoje osebno mnenje glede goljufanja pri šahu? Se ti zdi, da so preverjanja varnostna merila na dovolj visokem nivoju, glede na tehnologijo današnjo? Ker danes imaš lahko slušalko v ušesih, ki je mehna kot zrno in tako dalje. Kako pregledujejo? Vas tipajo pred igro? Imaš te metal detektorje, okay. Se pravi detektorje kovin, ki potem nekako okvirno pogledajo, če slučajno kaj imaš, ampak žal smo ugotovili, da to sploh ne deluje. Ti imaš lahko tudi uhane, verižico in to je dovoljeno, recimo. Tudi očala, zdaj vidimo, se smo videli Ray-Ban, kako je naredil prva očala, kjer lahko z njimi snemaš in je sam še vprašanje časa, kdaj boš ti lahko videl s temi očali tudi kaj, kako šahovnico ali pa engine pred sabo. Meni ta predvaja vprašanja zato. Ja, se sem. Ne smem jih dati dol, ker potem ne vidim. Tvoja najljubša otvoritev? Mislim, moram reči Dame in Gambit. Sama sem D4 igralka od začetka in od tega nisem šla nikoli stran. In ja, Dame in Gambit, žrtev tako je v drugi potezi, mislim, neke vrste žrtev kmeta. Dobro. Že tako izprašujem nasprotnika, okej, kjero pozicijo se bo šel z mano. Dobro. Moja najljubša otvoritev je otvoritev Luna Parka decembra. Ko imajo tisto sladkorno peno. V Italiji, pa tudi pri nas. Nisem da že Luna Parka skoro prideš. Moram malo zamenjati. Čarobno je. Sem klovni, so grozni. Ko nisi na potezi, hodiš okrog. Imaš kakšne posebne rituale, kaj takrat počeš? Kam greš na sprehod? Kje poješ? Ja, absolutno. To mora biti. Ni ravno ritual, ampak poslušam sebe pa svoje možgane, kaj rabi v tem trenutku. Ker jaz tudi razmišljam za eno potezo 40 minut. In to je lahko ful velika obremenitev. In ko jaz to potezo odigram, nekako izklopam možgane, rečem pauza, da se moram nafilati. In absolutno pijem veliko vode vmes, rada pojem čokolado, oreščke, kavo imam vedno zraven sebe, čeprav ni najbolj zdravo. Dobro. In ja, sprehod po igralni dvorani ful paše, da tudi ti malo pozabiš na svojo pozicijo in pogledaš recimo od svoje soigralke pozicijo in začneš tako malo razmišljati. In potem imaš nek fresh perspektiv na svojo igro, ponovno. Tako da ja, to je absolutno. Ampak ko nasprotnica premakne figuro, takrat moraš se takoj vrniti. Ja, ko opaziš. Mislim, če sodnik opazi, da se ti še premikaš po dvorani, pa da si ti videl, da je nasprotnica odigrala potezo, te bo malo pozoril, ampak ne, ti bi lahko še okoli hodil. Ampak tvoj čas gre in ni optimalno. Dress code pri šahu. Ja. Bila si enkrat diskvalificirana? Skoraj. Ker si prišla kaj? Naga? Ne, ali kopalka? Žal ne. Ni bilo tako skandalozno. V bistvu, prišla sem na svetovni pokal. To je res prestižno tekmovanje. Prvič sem bila kvalificirana, bilo je neverjetno. In jaz nisem vedela, da obstaja dress code, zato ker pred tem sem mislila, ok, šahisti, sproščeno, kaubeke. In pridem na otvoritev in so začeli naštevati, česa vsega jaz ne smem imeti na sebi med tem, ko igram šah. To je od kavbojk do majic z logoti, kar kol. In jaz v kovčku valjda nisem imela sabo recimo uradni hlač. Jaz sem imela kavbojke sabo, ker sem bila tega navajena. In potem sem pa imela še neke črne hlače, ker sem rekla, ok, to bi lahko šlo kakor elegantno. No in po partiji prišel sodnik oziroma sodnica do mene, da so se pogovarjali s uradnim sodnikom in je rekel, da to pa žal ne bo šlo skozi in če pridem naslednjo partijo v istih hlačah, da bom diskvalificirana in sem mogla iti pol v šoping. Še isti dan? Še isti dan, ja. To je bilo tudi v bistvu v Rusiji, v nekem takem, v Sočiju, se pravi mesto, ker nisi bil nekaj znan po nekih blagovnih centrih in sem mogla iskati neke uradne hlače. V bistvu imel si hlače v gore.
Aha. Tako da sem se res potrudila, da sem najdla tiste hlače pol in sem lahko igrala naprej. Kako projiciraš šah v resnično življenje? Kako se premikaš, tako rekoč, kot kraljica? V vse smeri? Za neomejeno število pol? Nikoli nisem o tem razmišljala, ampak ja, zdaj, ko si to omenil, mogoče celo res probavam različne opcije na splošno zelo rada. Legitimno vprašanje. Ja, je, na mestu. Ja, šah je meni v življenju res prinesel neke lastnosti, ki jih skozi tudi uporabljam, se pravi neko razmišljanje vnaprej, predvidevanje, kaj bo nekdo naredil, tudi na cesti skozi. Sem zelo previdna voznica, bi lahko rekla. Ja, potem, ko grem v trgovino, moram vse naštudirati točno. Vnaprej, to je tisti dan, to bo za tisti dan, to bo zmanjkalo čez 5 dni. In tako naprej. Pride prav kot kraljica se premikati. Jaz se premikam kot kmet. Eno polje naprej, vedno. Čas levo, čas desno. Vse to paše. Ja, okej. Čas tudi kot kon. Petek zvečer, po 5 pirih grem v L. Tudi paše. Pa tudi nazaj v L. Levo, desno. To je pa citat tvoj, ga bom prebral, pa ga boš pojasnila. Z moškimi rada trenira in jih z užitkom premaguje. A si sadistična oseba? Imaš rada skopljene moške? Ne, v bistvu. Kastrirane? Ta besedna zveza je kar agresivna, moram reči. Nisem mislila biti tako agresivna, tudi sama na šahovnici nisem. Kar ne maram je, da me ljudje podcenjujejo, še posebej velikokrat sem slišala blond, punca, tudi ko sem bila mlajša, punca 9 let in sem se usedla proti 40-letnemu moškemu nasproti, se ti malo posmehuje. Je to še vedno prisotno v družbi? Jaz bi rekel, da pa tega danes več ni. Mislim, pri današnji družbi... Se mi zdi, da se absolutno izboljšuje nasplošno, tudi več, ko potuješ po Evropi, tega sploh ni več. Vsi sprejmejo vsazga šahistka, toliko rejtinških točk imaš, toliko si vreden in noben ga ne podcenjuje več. To se mi zdi, ta podcenjujoč odnos se mi zdi, gostilniško naravnano mišljenje. Predvidevam, da si tega 40 let starega moškega pol premagala. Ja, mislim, da ja. No, tako. Ob vrnitvi s turnirja v Srbiji in Albaniji si na IG objavila fotografijo čučavca v Beogradu. To je ta klečeči WC. In kot najslabšo izkušnjo med bivanjem na jugu Balkana izpostavila javna stranišča. Zatem je sledil plas obtožb strani Srbov, češ, ti pa naših sralnikov ne boš kritizirala, kaj te briga, kako mi kakamo. Kakaš torej sede? Ja, zdaj si me izdal, ne. Ni bilo tako hudo spet, kakor si prebral. V bistvu sem hotla se malo pohecati, zato ker sem v Albaniji res smo šahisti, bilo je Evropsko prvenstvo, in smo se polovica tako manj zastrupili s hrano, tako da sem preživela tam na stranišču kleče. In potem, ko sem prišla v Srbijo, mi je bilo malo dost, ne? Ja. In sem se hotla sam malo pohecati z svojimi sledilci, da to je pa zdaj kaplja čez rob, v smislu, da se vračam nazaj v civilizacijo Slovenije. Seveda, to je bila ironična izjava in takoj so mediji seveda to zagrabili kot nekaj, kar sem res mislila. In najhujše, da je to prišlo čez mejo, najprej na Hrvaško, pa že v Srbijo in seveda, jaz absolutno razumem, da to lahko koga užali in sem se seveda tudi za to upravičila. Pa grozili so ti celo smrtjo. Ja. To je ta, takrat si postala zavedna oziroma zagovornica anti-bullyinga. Mislim, vse tega sem bila že vedno, ker mislim, jaz sem otrok družbenih omrežjih, no. In jaz te stvari gledam vsak dan, tudi recimo, ko odpreš omrežja, najprej pogledaš tiste komentarje in jaz zgrožam se na tem, kako ljudje razmišljajo, pa kako ljudje ne razmišljajo, kako ima to lahko vpliv na splošno. In potem, ko sem bila jaz enkrat tega deležna, sem rekla, ok, zdaj imam pa jaz tega dost. Jaz to, kar mi govorite, mene to ne prizadane, ker vem, kaj sem, vem, kdo sem, ampak če pa se oseba išče in ni samozavestna v tem, to ga pa lahko ful prizadane in ima... Je lahko destruktivno. Tako, zelo, zelo destruktivno. Za osebo. V redu, je predpogoj do tvojega srca, da te nekdo premaga v šahu ali da ti premagaš nekdo? Pa nima to velike povezave oziroma velike vloge v tem. Moraš imeti mogoče kemijo na šahovnici.
Kaj pa če te premaga v pikadu? Nisem še probala. Ne? Pikada pa res nisem dolgo igrala, ampak moče moramo pa stestirati teorijo. Po moje nijem upanja. Laro, hvala, da si bila naša gostja. Ja, hvala za povabilo. Vse je bilo ok. Srečno še naprej pri karieri in upam, da bo še tista naslednja stopnička čim prej. Ok, hvala. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.